Osrednji gost je bil Jože Rozman, ki se je z mirnopeškim vinarjem Matejem Grando pogovarjal o knjigi Čar vina. Znani so somelje, degustator in poznavalec vsega vinskega. On je tudi avtor knjige Čar vina, ki bi jo morali imeti na policah skoraj da vsi vinoljubci. Notri opisuje svojo osebno doživetje in doživljanje vina, kako ljubite vinograde in kako v bistvu tudi rad obdeluje vinograd. Ki ga ima v Hmeljčiču in mu je bil tudi v navdih pri pisanju knjige. Veseli ga, da sta se v zadnjih letih povsod po svetu in tudi pri nas povečali tako kakovost pridelanega vina kot kultura pitja. Obiskovalci so ob tej priložnosti izvedeli, da je na Pavčkovi trti po lanski pozebi dozorelo približno 5,5 kilograma žametne črnine. S hecnim hišnikom Štefom so dražili najtežji grost ter se razvajali ob nastopu glasbenice Iris Bečaj in mirnopeških harmonikarjev.